Aša Popovčič. Sem strokovna sodelavka v podjetju Pfizer. Moje delo je zelo razgibano in dinamično. Pri svojem delu sem točna in natančna. Take naloge se lotim 100% resno. Te me najbolj motivira, da ohranjam zaupanje svojih sodelavcev. To pa mi je pomembno zato, ker mi je zaupanje ena najpomembnejših vrednot v življenju. Verjamem, da je zaupanje temelj za trdne in trajne odnose, ki so ključ do uspeha v poslovnem svetu in srečo v osebnem življenju. V prostem času sem rada športno aktivna, raziskujem naravo in različne kraje po svetu in probavam nove stvari.